Danes smo se zbrali na Krvavcu na povabilo Adrie Medie in Elana. In sicer smo povabili 10 izžrebank iz nagradne igre Aktivni.si in mislim, da Kozmopolitana in Elana. Punce bodo danes lahko stestirale kar nekaj Elanovih smuči iz naše zadnje kolekcije. S seboj imamo, se pravi, celo paleto ženskih smuči. Pomeni, da imamo tukaj naš Speed Magic, ki je ženska slalomska smučka, slalomsko orientirana smučka. Imamo Insomnio, ki je bolj primerna za vse stranske smučarke, tako za dolge, kratke zavoje, relativno močna smučka, za višji tehnični rang smučark. Imamo pa potem tudi celo paleto smuči za lahkotnejše smučanje in sicer linijo Delight, ki pa omogoča smučarkam lahkotno smučanje in pa tudi lažje prenašanje smuči na okoli, ker so to najlažje ženske smuči na svetu. V skladu tudi z našo Elanovo strategijo smo organizirali današnji dan v smislu Always Good Times, ali po slovensko mogoče prevedemo imejmo se fajn. In organizacija je je usmerjena samo v uživanje na smučeh in pri dobivanje, preživljanje najlepših smučarskih trenutkov na snegu.